Predstavljam vam tehnično stanje vozila Škoda Fabia kombi. Zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnja prema na levi strani, blažilnik ter vzmet, odlično mehansko stanje. Prav tako na desni strani odlično ohranjeno, rezervoar za gorivo brez poškodb. Dno vozila na levi ter desni strani brez posebnosti, ponjava pod motorjem brez poškodb, prav tako sprednja prema, roka, vzmet, manšeta ter končnik popolnoma brezhibno. Desna stran v odličnem stanju. Spodnji del prednjega odbijača manjše površinske poškodbice. Pnevmatika in platišče spredaj levo odlično ohranjeno. Vozilo ima na prednji osi nove letne pnevmatike Sava z 7 mm profila ter letnikom izdelave 2021. Prak na levi strani popolnoma brez poškodb ter v odličnem stanju. Pneumatika in platišče zadaj levo odlično ohranjena. Pneumatike imajo še 6 mm profila ter letnik izdelave 2017. Odbijač zadaj manjša površinska poškodbica, vendar odlično ohranjen. Prav tako pneumatika in platišče zadaj desno brez poškodb. Prak na desni strani vozila manjša površinska praskica. Pneumatika in platišče spredaj desno brez poškodb ter v odličnem stanju.